letos praznujemo klub, nogometni klub Krka 90-letnico ustanovitve. Intenzivno in sistematično pa smo začeli leta 98, ko smo ustanovili posebej nogometno šolo Portova znotraj kluba. Mi smo vzeli v bistvu kot vzor nekaj nogometnih središč znotraj Slovenije. Dali smo podarek tudi na otroški nogometni šoli, ki ravno tako deluje v Novem mestu. Vzor nam je bilo pa ljubljanska otroška nogometna šola. Imamo 200 otrok tukaj, dejstvo je, da so, kar se infrastrukture tiče, nekako že popolnjene zmogljivosti. Lahko bi jih imeli veliko več, ampak smo se odločili pač, da naredimo neko selekcijo na osnovi kvalitete, kar je tudi prav. Poleg tega je pa vključenih še okrog 150 otrok v otroško nogometno šolo. Kvalitetno delamo in to je tisti razlog, da mislim, da je razlog, da se vključijo v nogometni klub Krka. So talenti, jaz upam, da bomo gledali jih po televiziji čez par let. Nekaj fantov bo uspelo iz te generacije, sigurno. Te bi še podaril, da smo pred sezono pač sklenili sodelovanje z nogometnim klubom Brežice in da je kar nekaj fantov teh perspektivnih tukaj pri nas zdaj. To je velika večina domačih igralcev iz novomeškega oziroma dolenjskega okolja in če smo prišli do prve lige na vseh teh nivojih, je to dokaz, da se dela tudi od U8 oziroma v celi mladinski šoli, tako kot je treba. Mogoče smo mačkan tanki v zadnji vrsti. Mogoče tudi napadalci so pač najbolj iskana roba. Tukaj imamo handicap, ker pač težko zabijemo zadetke, ampak jaz sem s te fanti zadovoljen. Tukaj bi lahko omenil Mitja Brulca, ki se tudi letos vrnil v člansko moštvo nazaj. Tukaj je Kršič Admir, ki je igral vrsto let v Gorici. Čorali, Čalen, Grabič, Dejan. To so pač igralci, ki so začeli nogomet v Novem mestu. Dobrega trenerja pove igrišče, igralci in ne vidim razloga, da ne bi kakšen koli talentiran trener tudi pri nas uspel v našem klubu. Osnovni cilj je pač, da smo rezultatsko uspešni, ter seveda tudi sistematično pri delu z mladimi. Druga zadeva je pa, da tudi uveljavimo kakšnega igralca, ki bo v prihodnosti se uveljavil doma ali v tujini. Sami cilji so v bistvu doseženi, zdaj jih je potrebno pa negovati oziroma se treba zadržati tam, ker smo selekcije U14, kadeti in mladinci so na najvišjem nivoju v Sloveniji, se pravi v prvi ligi. V parih letih, če bomo stabilen prvoligaš, bomo večina igralcev lahko tudi domačih fantov, ki so bili ustvarjeni v mladinskem pogonu. Mislim, da vzgajamo
ob kvalitetnih nogometaših tudi, bom rekel, prave poštene fante.